ponestrečil sem se na vzičku, sem ne rekel, sem, da bom več hodil, kaj ne naredim. In zdaj to je težko reči, pač jaz vem, kaj sem jaz delal, pa kako usmerjeno sem smel, pa kak je mentaliteta, pa kak sem sanjal, da laufam, ko sem šel spat, pa vse živo. Ampak zdaj to težko tebi povedati, da pa bilo komu v pol urah ali pa v petih stavkih. Ne? Sej, da bi še 4K snemali, to je bilo... Vse 4K, ne. Ja, mi še to ne, ker to je porez, veš, pol... Pa eno uro snemaš, pa že zdaj imamo koliko 50 giga na... Mi če bi snemali, veš, 4K vse, to bi bilo, veš, ena datoteka bi bila 150, tak dolga, veš. Ja, ker ti, veš, verjetno na maratonu, veš, te malo snema, malo ne, pa so kratki klipi, ne, veš, ja, to pa niso, ono... Ja, niso, sam da... vseeno, 6 minut, ko je, ne vem, ali pa rečemo finish, 5 minut snema, to je 8 giga. Mhm. Ali pa še, imam še ovega več, z Pariza, vem, da je zadnji klip res dober. Je 12 minut, nekaj tajega, malo manj, pa mislim, da je nekih 15 giga, noro. Pa to samo poleditaš, pa to kaj? Ja. Aha, sam si to delaš, wow. Vse, ja. Nice. Ker sem videl, da je Tony bil s tabo, ne? Ja, bil je Tony bil enkrat, ja, ampak on je naredil on eno montažo, ampak drugače pa basically bolj vse sam. Nice. Ker tak, tudi ko sem storjem, pa to vse pač vrejo vsi, ne, samo pač sem taki bolj perfekcionist, pa vem, kaj iščem in pol lažje sam se narejim, ko pa da nekomu sedim poleg, pa tu klikni to, pa to naredi tak, pa to skrajše, pa to tak. Tak da zdaj vse, kaj delam. Prije neki ljudi me posnemajo, slikajo na tretjo, ampak pač načeloma vse sam editam. Od začetka do kraja, teda vse, kaj vidite, je edit by team. Nice. Samo editat pa se sem čist sam naučil. Ja, pač prej sem bil, prej tak, ko sem bil poškodovan, pa tudi sem pa tak nisem mogel skijati, pa dobro leto, pa sem imel neke drone pa to. Potem sem pa malo začel editat, tako da mi je zakr prav prijeno. Se nisem za neki profi, pa to sem pač toliko, koliko rajem, je čist drevo. Gleda, top. Tako da. Kaj na premjeru ali Da Vinci? Premjeru vse, ja. Premjer vse. Včasi sem Final Cut samo na, več dolgo ne, zdaj pa premjer. Pa imam pač toto naročnino, pa imam vse. No, pa to je to, vse je kar nekaj eno, jaz samo pač je, meni je top. Pa Apple user sem teda. Ja, top je. To mora biti, ja. Samo še vse eno. Ne, ja, zdaj to, jaz naredim toliko, ko je, ampak kakemu editarju, kaj kličem, ko gleda to, ker jaz to vse skup, ne. Malo tu pokata, malo to pol eksportam, samo toti del v enem fajlu, vse ni zdaj to še tako popredalčko, no ko bi moglo biti. Yeah. Ko zdaj, če grem nekaj iskat za eno leto nazaj, bom težko najdel fajl samo toti. Ok, neki dolgi posnetko, ja, ampak neke kratke, neke ono, mi pa kuj pol video, teda. Ja, ja. Tako da, ja. Si omenil, da, oziroma jaz sem ti rekel, da laufaš desetke, ne? Ja. Moš plan laufat več? Ja, letos sem laufal 2,5 maratona. Tako da, ja. Zanimivo, kjera dva? Ali še skrivnost? Ja, še skrivnost. Za enega je že uradno, bo major en, torej imamo 5 opcij, ali bo New York, ali bo Boston, ali bo Chicago, ali bo Berlin, ali bo London, ali pa Tokio. Enega so me že povabili in bom prvi, ki bom lahko laufal od polovice pa do cilja na majorju. Tako da ni še, je že 99% uradno, ampak še neke stvari usklajujemo, teda še ni out točno kjer, ampak ja, en ziher, zastala še pa ne vem. No, stori, ti si prav povabilo dobo od tega majora ja. In boš prvi človek vseh časov, ki lahko laufa iz polovice naprej. Ja, naj bi bilo tak, se pravim, pač ni še za ono, čisto radno, ampak ja, dobo sem povabilo, teda bomo videli, ker pač nisem spreman za 42, čist tak, no. Lahko pač, lahko verjetno, če bi zdaj bil jezen, pa bi lahko šel probat, pa bi pač hodil, ne vem, cel dan, ali pa ne vem koliko, ne. Ampak treba je korak po koraku. Želim si pol maraton letos, pol pa dalje počasi. Teda letos bom laufal, ja, 2 ali pa enega pol maraton, pa ostalo pa verjetno 10 ali pa pač kak bo. Bom neki triatlon ven šel še, teda še ni čist točno plana, zaradi tega, ker lani sem imel čist plan do potankosti, ampak pol, ko ti neki plan narediš, pa ga zafilaš, je težko pol neke alternative, ne. In pol pač priješ tja, pa oni bi radi tja, pa oni bi radi tja, pa... In pol je težko filat vse skup, teda bom letos verjetno bolj tak, postopoma. Ok, imaš neke okvirne, to te, kaj neki major, neki to, ok, to je takrat, si nekak splaniraš, ampak ne bi pa zdaj, da bom rekel, zdaj vse tu bom, ker pol vse pada vodo. Ne, včeraj sem dolgo glih povabilo neki iz ne glavnega, ampak neki drugi iz New Yorka, za nek maraton, pa z neki iz Kolorada,
Tako da ja, so še opcije nekaj odprte, pa bomo pač sproti videli kak pa kaj. Ker pol da vse bukiraš je pol tak malo, ne. Vsak dan pol nekaj novega pa nekaj to. Pol pa če se že vse tam zmeniš, pa ne. In se mi zdi boljše, da sproti pač se jaz vem, približno bom vejo skozi ki pa kaj bom, ampak se mi zdi boljše, da počasi pa sproti kak pa kaj, no. Imaš že kakaj plan slučajno, kako dolgo se boš pripravljal? Ja, se že pripravljam, tako da bo to ne boš nazaj v začetku, tako da še imam nekaj časa za to, ampak ja, definitivno zdaj že pre to poteka intenzivno, kdaj sem laufal. Zadnji malo, a ja, v Dallasu sem bil na zadnje, ja, decembra in pa če takrat malo smel pauze, zdaj decembra sem šel malo smučil pa to, ampak drugače pa zdaj se že pripravljam. Zdaj so slopi malo drugačni, zdaj ni toliko kondicije, ni toliko laufanja, pa ni toliko tega, ampak je bolj moč pa vse, ker pač moram ojačati vse skupaj, ne, da bom lahko letel 21, tako da, ja, postopamo, no. Tako da zdaj bolj kot ne prioriteta moč, pa da dobim še kako kilo. Tako da ja, pol pa valjda, pol pa bom, ampak to bo priprave vsi minimalno, ne vem, 4-5 mesecev. Kljub temu, da pač nisem nikoli mes nehal, da bi zdaj rekel, zdaj pa pauza, zdaj pa pol spet dalje, tako ja, da, valjda. Ne vem, vse skupaj zdaj pač skozi tak treninom dore, tako da. Bo valjda, to je krat ena, še več kot krat ena, tako da bo kar izziv, ne, ampak ja, se bom pa pač pripravil dobro, pa bom tudi, zdaj ko začnem spet nazaj laufati, bom ne vem, na tedenski bazi laufal, zdaj za desetke sem laufal na tedenski bazi, vse skup cirka 20 km, zdaj bom pa letel vsak skup, ne vem, 30. Torej, v soboto dolgi teki bojo dolgi okoli 15-16 km, ne vem, postopoma zdaj začel 12-16, vse do nekaj 18, tako da ja, tako da ni zdaj. Velikrat grem nekaj probat, pa kaj to, ampak pri maratonih ne grem glih probat, pač ko bom spreman, oziroma pač imam že zdaj časovnico, dokdaj moram biti, no takrat bom, ampak ne, pa zdaj jutri grem. Čeprav bi lahko, ampak brez veze sam sebe uničevati, pa da se ti vse skup zameri, pa pač ni potrebe potem trenutno. To smo ravno mi dva imela debato dva dni nazaj. Debato. Mislim debato, kratka debata je bila, ki smo jaz rekel, ker jaz sem imel karto za Pariz, ne, zdaj za maraton. Glavni, pač toti, ko je. Prav, 42, Na Šondelize. Pa sem se začel pripravljati in sem se poškodoval. In sem dobil fisuro labroma, ne, in zdaj ne morem, ne. Kaj je to? Tu v koliko noter poškodba, to zdaj ne mora, ono, v podrobnosti si, ampak ni veš nič kaj tega, ti za mene ne moreš vijati, da sem poškodovan, ampak ne morem pa laufati, veš, ker me to ker fej začne bolet, ne, sem zdaj že proti koncu rehabilitacije, ampak veš, jaz sem prej zelo malo tekel, ne, in da bi se zdaj veš pripravil na 42 km v dveh mesecih, ne, ne bi šlo, ne, in sem mogel skenzati in me on, kao če bi on zašel, ne, pa smo se rekel, ja, pač, kao... če smo dali veš karto nazaj, dnar pa to, ali če še vedno ima, ne, pač vprašam, ne, informativno samo, ampak dobro, dosti krat ima, kjer je 8 tedenske priprave, ne. Ampak da že ja, odprej lov. To imajo oni, veš, ko so ne, pa se bi šlo bi, se bi ja, no, zihar bi. Veš, letel ampak, bi 6 ur pa pol, tam nekje. Pa bi prišel. Pač. Bi, zihar bi prišel. Ja, se prišel, bi, veš, ampak to se meni fala. Pa spločni zgornega limita je, ne, ampak pač po drugi strani, ajde, tak za jeziv, vala, če bi jaz tu prej sice nisem nad lov, pa to, ampak bi tu išel, veš, da bi prišel, ne, se vsak prije malo, ker tak, to ti meniš, da to vsi mislijo, da to se štarta, pa to, ko vsi letijo, pa to, kar gas, pač ne, to že na štartu radiš, 20 minut, da sploh štartaš, ne, ker pač to laufaš, hodiš, laufaš, hodiš, laufaš, hodiš, da sploh štartaš in pol tudi, naprimer, ok, to ti prvi, naprimer, grejo, ne, ko šus, samo ostalo, pa je to bolj tak, ni zdaj, pač, zdaj tudi, ko pogledaš neke klipe, pa to, to pol ljudi hodi, malo ga joga, malo ga to, tako da, ja, bi prišel, ne. Ne, valjda, da bi prišel. Ja, se, ja, tak, sem, ja. Jaz, pač, ja. Jaz sem veš tega mnenja, da ne vem, zakaj bi veš zdaj šel v Pariz, da bi samo prišel. Ja, se je ja, to, finančno, ne, malo bolj, kako je drugo. Ja. Ko smo se pripravljali na ta podcast, jaz pogledal tvoj video, ne, ko si ga zdaj nekaj časa nazaj objavil, ko je kao part ena o tvoji poškodbi, zgodba poškodbe, ne. In nisem tako si razložil in nisem čist dobro razumel, pa bi rada še zdaj tu enkrat res razložiš, kak se je tebi sploh zgodilo to. Ja, bom, se potrudil, še nikoli nisem. Pa kdaj je bilo to? To je bilo 2. julija 2014, to za 10 let bo od poškodbe letos poletje. Zadeva bila pač zelo preprosta, pač šli smo, jaz sem glede bil rad smučar v Alpski,
In smo bili po pripravah v Švici, smo leteli direkt za Ameriko, ker pač smo šli neko družinsko, tako ono, šola fertik, smuče je bilo, smo imeli 14 dni pauze priprav, tako da smo šli lepo na Havaje, prvi dan smo, oziroma prvo smo leteli na San Francisco, smo bili par dni tam, potem smo leteli na havajsko otočje Kona, največje vulkansko otočje, to je izven Honolulu, ne vem, pol ure z letala, nekaj tajega, še manj. Pol pa smo šli, pol smo prišli po cirka enem tednu na Havaje, Honolulu, in prišli smo zvečer, sem šel spat, zjutraj pa valo hitro zbudil, ker smo spali na plaži, oziroma blizu plaže smo gledali valove, da grem pač probat surfat. Brat pa sestra sta bila že v vodi cirka, ne vem, pol ure, ko sem jaz izpati sposodo surf, sem šel prvič v vodo. Prvič v lajfu si surfal? Takrat si prvič surfal? Pa toti wave surfing prvič, ja. Uh-huh. Sem že surfal na križarkah, tak wave surfing pa to, pa na totih, ko so neki tako ti val naredijo pa to, ne. Uh-huh. Pa wind surfing sem velik na morju, ampak prav tak wave surfing na nekem oceanu pa prvič. Teda s njom sem se vzal bord, oziroma surf, šel v vodo, sem surfal cirka 30 minut nekaj tajega in sem po cirka pol urah pa začutil tako rahlo bolečino v hrbtu, ko sem se vstavil na desko, nič kaj ekstra, pač ono, malo sem nekaj čutil, šel, pa sem rekel, pač, zdaj, če sem na počitnice, pa vse nam za nekaj forsiral, vse pa to, ampak ni bila to nobena rahla bolečina, glede na to, da sem že prej padel pri, ne vem, pri 100 km na uro, ali pa maj, ne vem, na smučanju, pa padel sem na motokrosu, že velikrat, pa vse skup ni bilo to nič od nič, ne, ampak sem rekel pač, grem lepo nazaj na plažo, se spočijem, pa grem pol nazaj. Teda sem šel v bistvu nazaj normalno na plažo, sem dal surf nazaj v tam, ko sem si ga sposodil, šel na kosilo na plaži, nekaj pojedel, potem pa sem pač bil malo trujen, vsega tam treba veja, da je pač tudi, ne vem, 35 stopin, ali koliko je bilo tudi vroče poleti, ne. Sem šel v hotelsko sobo, sem se stoširal v legu, sem rekel malo se vležem za 15 minut, pa grem pol dalje. Sem se vlegel za 15 minut, čez 15 minut sem hotel iti na WC, pa sem palič zelo pojsle. Teda so pol pač, sem palič zelo pojsle, nismo najbolj vedeli kak pa kaj, ampak tako se je v bistvu to zgodilo. Pol valila rešilci, ono tretjo, so me pelali v bolnico, pa so hitro pač postavili diagnozo, surferska mielopatija. Gre za v bistvu poškodbo hrbtenjače, spinal cord injury, ampak zelo redko kao poškodbo, gre za to, da se naredi samo na Havajih, samo profesionalnim športnikom, ki so bili prej profesionalni športniki, samo prvi dan surfanja, teda pa zelo ne raziskam pojem, rekli so, da pač imam 3 dni, da bom, če bom vredil, če ne bom pač celo življenje na vozičku. Teda pač to je bilo basically to, no. Mi smo takrat tako pol valjda takoj začeli neke alternative, začeli neke delati že prve dni, ono tretje, ampak tako se to zgodilo. Nis nič padel, nis nič kaj nekega giba, naredil nič, ampak pač razlog je bil, ker sem bil prej športni, da sem lahko bolj okrivil hrbet kot nekdo ostali in je pač mi stisnulo žilo in so živci odmrli. Ampak pač zakaj je to delay, zakaj je to, ali se je to res naredilo v vodi, ali je to prej, to noben ne ve. Teda pač, ja, tako je bilo, no, vse pol je bilo hitro, so rekli pač, dali so mi neke fizioterapije, kako bom se jaz na vozičko, gor, dol, na tretjo in sem bil prvi v bolnici, ki sem pač vse terapije zavrnil, ne. Ker sem rekel, da tiste zadeve, ko bo je pač oni meni, tiste zadeve, ko bom jaz mogel znati na invalidskem vozičku, bom jaz samo študiral. Ne rabim za jaz to terapije, med cel dan za to, da bo oni meni pokazali, kako se jaz vozičko ne vsedem, pa vse, ne. Čeprav je bil v bistvu kar izziv, ker sem jaz bil tak šibek, da nisem mogel niti sedeti. Imel sem to te trebušne, pa vse v bistvu sem bil sparaliziran od pasu na vzdol, čutil sem, nisem mogel pa nič premaknuti, ne. Ampak v bistvu tudi notranje trebušne mišice so mi tako čez noč okrnele, da nisem mogel niti sedeti. Torej, ko sem se hotel tak sedeti, tak, na primer, ko zdaj sedim, nisem mogel, ampak sem kar padel nazaj, ne. Tada je bil pač valjda kar challenge, ampak sem pač vse terapije te zavrnil, ker oni so mi dali samo terapije, ne vem, how to live on wheelchair, ne. How to use wheelchair, pa take zadeve, neke terapije, ko pač te učijo, kak ti to, kak ti, ne vem, eno kolo naprej, drugo nazaj, pa take, ne. Teda sem pol hit zavrnil in ja, potem smo pa začeli sami, neke, ne vem, naši so mi noge malo razmigavali, ono tretje, že samim štartom, nismo najbolj neke vedli, ampak smo pač hoteli neke začeti delati, no. Tako da ni bilo neke diagnoze, niso hoteli niti dati mi kakih zdravil, pač če bo, bo, če ne bo, ne bo. Teda pač čist basic. Koliko si bil star takrat? 12? 11, ja. Kaj se spomniš, kaj ti je,
Kaj se ti je zgodilo v glavi, ko si zvedel tisti podatek, da... Pa, da na... bistvo, ja, v bistvu pač nič kaj tako, da bi zdaj rekel, da se mi je pa ne, svet prikazal. Ne. Jaz sem to imel nekdo vedno kot neko tako poškodbo kolena ali pa nekaj. Pač sem rekel, ja, ok, zdaj sem si v trgu koleno, naprimer, zdaj pač mogu to rehabilitirati, pa bom šel nazaj smučati. Ne. Tada sem tudi povedal zdravnikom, da pač mi bo mogli pomagati, ker če 14 dni imam pač jaz naprej priprave, kako je bilo planirano, da radi se moram iti smučati. Ne. Teraz sem pa vsi smejali, pa vse, tudi dohteri, pa to, da kako to ni mogoče, pa to, ampak jaz sem bil prepričan, da bom če 14 dni lašel smučati. Da pač se bo nekako to zdaj naredilo, pa bom zdaj to rehabilitiral, pa bom to šel smučati. Tada jaz nisem nikoli zdaj, fuck, zdaj pa na muzičku, zdaj pa to, ne. Tako da sem jaz v bistvu to bolje imel tako usputno, da bom pač zrihto pa pol dalje smučil. Tako da nisem nikoli za neke, pač večji sok je bil to za familijo, pa brata, sestra, pa vse, ne. Jaz sem pa se vedno pač smejal, pa to tako da me ni bil zdaj to, da bi rekel, nisem delal nekega big deala iz tega. Pa nisi pol, mislim, to je bilo v tudi začetnih fazah, ne, ampak pol tudi te nikoli ni tako nekaj hitnilo. Vedno si to ti neki pozitiv ne, mindset nikoli. Obdržal. Ja, vedno. Ja. Pol sem pač vijel, čez nekaj časa, da pač vidiš malo, da gre za neko obsežno zadevo, glede na to, da imaš pač mrtve noge oziroma pač ne moreš nič, ne moreš niti sedeti, ne moreš niti pač vidiš malo pol, začneš dojema, da pač res gre za neke pač obsežnega in pol se pač daš vede, da pač v nekem trenutku, da boš lahko smučal, če boš pač za to delo veliko, ampak profesionalni šport pač moreš odpisati. In v tistem času pač valjda je to zelo težko, ne vem, ko si mlad pa zelo ambiciozen, velik tekm sem zmagal, bil pač bil zelo dober in imaš neke cilje v neki olimpijski kolajni, v nekem zlatem globusu, vse, v mislim globusu in pol pade to vse v vodo zaradi neke banalne zadeve, če lahko temu tako rečem, gledam, da ne vem, kot pubec, mlad sem bil, padel na smuča, padel na motokrosu, ko sem poleti vedno vozil, delal 150 na rinskem športu, pol pa se ti v bistvu nič ti ni, ampak si na vzičku, v hromu odpasa na to, ne. Tako da moraš tarat to sprejeti, ampak ni bilo nikoli, da bi zdaj rekel nekaj obupu, kdaj je bilo, kdaj, tako da res ne. Nikoli. Ampak zato bolezen si rekel, da večino krat se zgodi, da kao prvič gre surfat, neki profesionalni šport, nekarkoli in se samo zgodi. Ja, pač, ja, to je pač type of spinal cord injury, torej vrsta ja. Poškodbe hrbtenače. Ampak ja, za to vrsto, ja, v bistvu je to klasična poškodbe hrbtenjače, tako lahko imaš, ne vem, v prometni, pa lahko imaš to, ampak ja, na tak način med surfanjem je to edino, ja. Ja. Ne, vejo, pol točno kako, zakaj, ampak ja, to je pač se naredi samo prvi dan, samo to, tako da. A koliko pa ta je ljudi s tem, veš kakaj podatek? Jaz sem bil 20. primer na svetu, takrat zdaj sem malo gotovil, glede na to, da pač me kar ljudi poznajo, pa to, da je pač že nekaj novih, ampak ja, ne, pa za nič kaj poznam, tudi takrat nisem, vem, da takrat je nekdo shodil po dveh dneh, zato so to meni dali, da je bil čez dva dni vrej, se je pač zbudil. Drugi dan pa je bil ok, pa je shodil ven, pa je šel ven z bolnice. No, ne ve kak, na kak način, ampak ja, zato so meni dali tudi dva, tri dni, ne. Drugače pa ne, za nekaj poznam ful primerov. Nekaj sem takrat gledal pa to, ampak načeloma imam svoje problemo dost, tako da se nisem nekaj za druge, pač takrat nekaj sekira, no pa gledal čist tak. Kroz pa sem bil zihar, da to ne vem, neki val je prišel pa te razjabal. Ja, vse to vsi mislijo, ne, samo nič ni bilo, ja, tak pa čist. So. Ja, ker to je tudi na Havajih, ko si na Honolulu, ne, a Waikiki Beach, ko je, to niso zdaj avstralski valovi, tako gledamo filmu pod valom, pa to, ok, je val 2 metra, ne, pa to, ampak ni pa zdaj to, da bi zdaj rekel, da te skanta pa 30 sekund ne priješ vun, pa tako zadeva, ne. Tak da ne, nič kaj tak ni prišlo, nič kaj ni bilo, da bi rekel, neke ful ekstra ali pa ful neke agresivnega. Ni to kruto, veš, kak gledaš, ko jih, veš, z tistih 40 metrskih valov dol vrže na glavo, pa se zložijo po tisti val, pa pokolj govorijo, veš, koliko je to ton pritiska na tebe, ko si ti enkrat pod valom, pa pridajo ven, pa je tako nič. Kaj, verjameš, da se vse zgodi z razlogom? Pa, ja, valjda. Pač, verjamem ja, da se zgodi, ampak, ne, pa glih nekaj zdaj poglabljam to ful. Ampak ja, definitivno, vse tudi takrat, pač jaz sem to vedno zdaj tudi, ko bilo ki, vedno rečem, da sem hvaležen po ene strani, da se mi je to naredilo, ne zato zdaj, da pač moram, da sem mogel iti vse to, pa da sem toliko mogel pretrenati, pa še zdaj, da sem moram biti 5-6 ur vsak dan na treningu, pa ono, pa tretjo, ampak se mi pač zdi, da me je oblikovalo osebo, katero sem in sem šel v mladih letih, odrastel sem čez noč in me pač izoblikovalo osebo, ko sem danes teda pač gledam na to samo pozitivno, no.
so valjda neki negativni, ne, zadeve, pač ne moreš to, ne moreš, ne moreš to, moreš to, ampak jaz gledam iz poškodbo z čistega pozitivnega vidika, no. Uh-huh. Ti moraš se mi zdaj taki čisti neki winner mentality, ne, veš, že da to, ko si se poškodoval, pa da si bil tak, da te ni za to tak face-faznilo, ne, kaj bi rekel, da si to starši dali, a odkot misliš, da to? Pa ja, ja, valjda, tudi z družine, verjetno, ne, z malega, ne zdaj zavestno, ampak pač podzavestno, ne, vsekakor to vse vpliva na to, pa zdi se pač, ful mi je malo ljudi, da sem prej smučil, ne, uh-huh. Zato, ker pač, tudi ko sem jaz bil star 10 let, smo potovali 200 dni na leto, meni ni bilo doma nič, uh-huh. Skoz sem bil okol, pripravil na tretjo, poleti, brat, sestra, smo se zjutraj vstali, pa v petih trenirali, zato ker pač ob osmi tak nisem mogel, ker je bilo tako vroče. In če da te pač, že to mislim, ko sem bil mlad, da smo toliko nekaj pretrenirali, poleti sem mogel rada, si bil po zimi dober, vsakič, ko si šel na trening, si se zbudil v petih jutro, pa si bil mlad, jaz sem bil star, ne vem, 9 let, pa sem nosil rukzak gor, pa 4 pare smučal, pa 3 pare smučal gor na gondolo, pa to. In pač se mi zdi, da mi je to podzavestno ful pomagalo, ne? Da pač si pol navajen za neki garat, da pač imaš neke dosežke in jaz sem to isto tako pač gledal. Ne? Uh-huh. Zdaj mogo trenirati, da bom pač prišel nazaj, tako pravim. Ne? Tada definitivno bolj ko ne po mojem to športi pa to, ker sem bil že pač od nekdaj v tem. No? Tudi ja, bila sta pač ati, mame ste tudi smučarja bila, ne profi, ampak pač sta rada smučila pa vse in pač cela familija smuča že skos in ja, se mi zdi, da pač najbolj to to neke navade, ker pač tudi, ko si neki, tudi če si star 9-10 let, pa če se reš neki profesionalizem, veš, da je pač to dosti odrekanje, da sem ko poleti, po zimi, kombiniranje in se mi zdi, da to mi je največ dalo. No. Uh-huh. To. Kako pa, mislim, kako pa je to potem vplivalo, veš, na tvoje, ne vem, socialno življenje? Ker naprimer, če jaz gledam, veš, moje otroštvo tam od 11 do 15, veš, mi smo bili, veš, po cele dneve na basket igrišču, ne, naprimer. Ja, se pač itak, da je vplivalo, ne? Ampak zdi se mi, da pač sem imel srečo, da nisem bil, tudi ko sem bil doma, pa sem bil verjel, sem pač veliko bil na smučišču oziroma na treningih priprava, teda tako sem rekel, ne vem, mi smo imeli, ne vem, 108, ne vem, 150, koliko sem že zdaj pozval, 100 dni smučarskih, ne, in ni, doma nas nič ni bilo, mi smo šli vedno poletje za 3 tedne v Švico na priprave, celo poletje te ni bilo, šel si za 14 na morje, tisto malo, ampak to in itak sem imel prijatelji, tak sem imel to, jaz sem bil vedno tak najbolj živ v familiji, vedno neke bedarije, vedno neke potovčen, vedno skos okol, tak da valjda je, pač priješ pol takrat, pa si na vzičko, pa ne moreš to, pa ne moreš ono, ampak nisem nikoli tak, da bi zdaj rekel, joh, kak sem zdaj bog, zdaj pa ne morem na basket, zdaj pa ne morem na to, jaz to je pol, ko sem bil, ne vem, sem isto šel, ne vem, pa sem šel z vozičkom, pa sem šel tja, nisem se nikoli nekaj stramoval tega, pa sem na vozičku, čeprav v Konicah mali kraj, vsi smo poznali, se veš, hojiš v osnovno šolo takrat, ne, cela šola vse pozna. Pol pa priješ, takrat vedno si bil z neki tisti, ko si imel status športnika, pa te nikoli nič ni bilo, ne, sebe, da je bilo to v osnovnih šolah, pol pa pač priješ enkrat, pa se prepeleš, ne, prvi šolski dan pa te prepela na vozičko, ne, valjda, pač si gleda, vsi to, vsi ono, ker si bil že prej neki drugačen, neki luči, pa si se okvaril športom, nič te ni bilo, si prišel samo toliko, da si prišel v šolo, tiste naredi cene, pa si šel spet in itak, da ja, pol pač gleda ljudje na tebe drugač, pa vse skup, ampak nisem nikoli zdaj rekel, jo, zakaj ne morem to, zakaj ne morem to, pač nisem se nikoli s tem obremenoval, teda težko odgovorim točno, kako je to vplivalo, valjda je ogromno vplivalo na to, ampak ja, nisem zdaj nekaj to pozornosti polagal na to čisto tako. No. No, tako si rekel, da so ljudje moče drugače pol na tebe gledali, si do zdaj že dobil tak ful nekih negativnih komentarov, mogoče, če kako je to na tebe vplivalo, recimo. Pa to, kak ti gledaš? To ne, se sploh sekiram, ja. Čisto tak, pač mi je čisto eno, kaj si ljudje mislijo, kaj si na, zaradi tega, ker pač to je tak zadeva, to je meni pač nekaj čisto vsakdanjega, valjda, ko sem bil v smučanju, so bili, ko sem padel, so bili eni veseli, ko sem zmagal, so bili drugi žalostni, teda pač nisem to nikoli tak nekaj ful gledal, tudi ko se prepalaš prvič med neke, v svoj lasten kraj, pa si na vozičku, valjda, ljudje gledajo, pač, ne, gledaj, vsi čudno, ampak večinoma, ne, pa vsi gledajo to, pa to in ono tretje, in pa celo v Sloveniji smo to tako malo država, da je ful nekaj čudnega, že ko nekoga vidimo na vozičku, ne, in to bilo kam priješ, vsi gledajo, le tudi na vozičku, tudi je to, sloh čez čas, ko sem začel postavljati na noge, naprimer, ne, pa sem hodil z berglami, pa sem hodil za tisto hoduljo, ne, jaz nisem šel za to tako sovereno, jaz tudi, ko sem prvi ostal, da sem naredil par korakov brez vozička, jaz sem
vedno hotel hoditi. Ne? Mm. In sem šel v gostilno, sem rabil časi 50 ali pa 40 minut, da sem prišel do mize, ampak sem hotel iti, sem rekel, vidite, no, bom jaz si, pa mi naročil, da sem pa šel peš. Ne? Mm-hmm. In tako veš, koliko se je naredilo, da sem jaz prišel v gostilno, pa sem padl tam po tleh. Ne? Mm-hmm. Se nisem mogel pobrati, nisem mogel ono, vse sem je pol maši pomagali, ampak sem bil vedno termos, pa vse. In da to ljudje ful čudno gleda. Ne? Že to tak, naprimer, ko priješ, pa te sem hodil tak s noge za sabo vleko, gli toliko, da sem lahko stal na noga vredi. Ne? In tako, da ljudje gledajo slabo na to, teda pač se nisem nikoli sekiral, kaj drugi pravijo, pa tudi kaj drugi si mislijo, pa to, ker če se bi pač to takrat jaz osredotočil na to, ne bi nikoli več hodil, no, čisto, ker pač, slo pa pri nas, naprimer v Ameriki, pa to je že vsak, nekaj vsakdanjega, ne vem, da hodim jaz s palcem, nekaj to, ampak tudi zdaj, ko nekam grem, če nimam palce v roki, pa da me vidiš, da sem v gostilni, ne vem, ali pa ne vem, sem, ne vem, na pijači, ne vem, po 10 uri, bi vsak rekel, da sem komo pijan, na primer, ne, ker pač grem, pa pač hodim po svoje stil, ne, in pač tudi, če sem trezen, pa sem 0-0, bilo kaj se pač dogaja, to sem neki taki, čist neki basic primer, ne, bi rekel, le, stari, kako je to ti moral, se je pa napil danes, ali pa ne poznali, kako to ti hoje, stari, to ti pa je že cel dan tu, na primer, ne. In to so pač neke take stvari, ki jaz poznam dosti primerov, ki je pač to ful nič, na primer, ne. Pač jaz bom smejal, pa bom rekel, ja, ne, sem že cel dan tu, ali pa bilo kaj, se ne mogli sekirati, ampak poznam pa dosti primerov, ko se nekaj se mi je naredilo, pa so na vzičku, pa so v boljšem stanju kot jaz, ali pa bilo kaj, pa noče videti niti van siši, ker ga je strada, bo sosed ga videl, ne. In kaj si bom ne mislil. Ampak ja, jaz nisem imel nikoli o tem nekih problemov, pač to je njihova zadeva, kaj si drugi mislijo mene, no, čist tak. Cool. Kaj misliš, da bi bilo, da je bila zgodba drugačna, če bi se ti to zgodilo kasneje? To, veš, kaj mislim, ker, veš, ker, veš, tak, jaz bi rekel, ne vem, da, veš, life se ti začne, veš, malo kasneje, veš, ono, ko si ti osnajst, najkrat zelo lahko voziš, lahko greš, veš, lahko s kolegi grete sami na morje, ne, in si, veš, v takem nekem ustaljenem ritmu, veš, pa se ti polka takega zgodi, veš, je drugače, kot pa, če si mlajši, samo ob enem, pa, če bi ti, veš, veš, bil še vedno v športu, isti življenjski slog, ne, ne vem. Ja, pač, se pravim, nisem nikoli nekaj tako ful razmišljal o tem, kaj bi, če bi, pa zakaj bi, pa če ne bi, pa kaj, če se mi ne bi naredilo, pač nisem tem nikoli razmišljal, ker bi to lahko samo vplivalo na mene, na neko, da bi se zdaj neke teme spuščal, pa to ne, veš, kaj mislim, pač sam sebi bi lahko nekaj, bi lahko nazadoval, čist tako v moji mentalni smeri, pa tudi fizični, teda nisem nikoli razmišljal, pač glede na to, da zadnja leta veliko boljše napredujem, ko pa sem prej, je res, da imam pač 10 let izkušen za sabo, točno vem, kaj meni ok, kaj meni ustreza, kaj meni ne ustreza, tega, ker pač prva leta ne veš, ne. Ne veš, ali to pomaga, ali to ne pomaga, pač moraš vse probati. Teda jaz sem rad vse probal, ampak polugotovil, kaj pač meni najbolj ustreza. Definitivno bilo drugače, bi se mi verjetno zato naredilo, ne, pač bil star 20 let, ker naenkrat ne mogu več, ne vem, voziti, ne mogu to, ne mogu ono, ampak, se pravim, nijem nekega odgovora ekstra, bilo je drugače, ampak ali bi bilo boljše, bilo slabše, ne vem. Ja. Pač vse skupaj ima neke slabše stvari, pa neke boljše čistakno, pač ne vem. Verjetno bi bilo, pač takem primeru bilo verjetno lažje, zato ker vsem sem bil jaz rad mlajši pa vse, pa tudi so mi pač doma lažje pomagali, čist tak, ne. Ko pa če bi zdaj bil pa že neki, recimo, odrasli, pač ne bi odrasl, ampak ne vem, 20 let, razumeš, je že vsem drugač, bi verjetno bilo še težje, no, čist tak, kaj te vem, ne vem. Kaj moraš zdaj, da pa ja. No, ti si mislil, kaj ste vprašati? Ne. Dobro, te pa rekel si, da tisto prvo rehabilitacijo tam si zavrnil, to za vozičke pa tam, pa kako pa je, kako se je pol nadaljevalo, kdaj si začel? Pa v bistvu kar takoj na Havajih smo mi začeli, ampak pač ne z nekimi, kako sem jaz na vozičku zdaj, ja, ne, ker sem rabil glih 2 uri, da sem se pa lopo zadnji, pa to z vozičkom, da sem to hitro ustvojil, kak pa kaj. Pač malo smo začeli, ne vem, googlati, malo klicati, tako da čuješ, kak bi zdaj to, kak bi ono. In teda smo pol neko kmečko pamet probali, ful so mi noge premikali, tak fizično, neke sem si ful prijemil, neke ful probal masirati, neke to, da so neki impulzi bili, vsake 2 uri sem se obrnil iz boka na hrbet, pa tak, da smo se obračali, da nisem nekaj zaležnil pa to dobo. Ampak ja, zdaj, to je ful težko reči, kaj si delal, pa kaj nisi, ker to je, ko sem se jaz ponesrečil, to je bilo 24 ur na dan je bil trening, ne. To zdaj ne pomeni, da reš ti fitness, pa si 24 ur na dan, 24 ur tam, ampak to, ne vem, za trening je za mene, ne vem,
da sem jaz, ko nisem mogel sedeti, da si se malo, da si si dal pojstvo skoraj na 90 stopin, pa se malo naprej nagnati, pa zadržati, pa malo, pa zdrati. Jaz znači to nisem mogel nič to narediti, naprimer, ne. Ampak če se z rokami malo potegnu, probo zadržati in to so zelo neke take banalne zadeve, ki jih je ful težko pač opisati, ne. Ampak ja, no, teda smo pač skozi smo nekaj delali, pa nekaj probali premikati, pa vse, ampak ni pa zdaj bilo, da bi nekdo rekel, probaj to. Probaj to, to ti bi pomagalo, to ti bi pomagalo, pač niti nisem, ne vem, tu zdaj, če vi razmislite, koga bi te poklical, če si ti zdaj na Havaj, na vozičko, kdo ti bo zdaj, ne, rekel, čuješ to, probaj. Si prvi v Evropi, primer, najmlajši na svetu, sem jaz bil to rad, pač ni bilo nekega zdaj naslova, da bi zdaj nekaj poklical, bi rekel, čuj, kako zdaj ti misliš, ne. Teda smo pol neko kmečko pamet probali, ja, na začetku vsekakor nekaj premikati, nekaj masirati, nekaj impulze deva, tote smo probali, tote, ko smo imeli tote reflekse, kaj je, kaj ni, pol neke, ful mi je noge treslo, ker ko je žični sistem ukvarjen, ti ful noge treslo, to še se mi zdaj dogaja, ne, trese noge. Teda smo pač probali, skozi sem nekaj premikati, pol sem se probal čim večkrat iz ležečega polezaja v sedi, čeprav nisem mogel sedeti, pol teda ful nekih takih osnovnih stvari, ko ti sploh ne prije na pametno. Teda, ja. Koliko pa zdaj treniraš? Moraš zdaj vsaki dan trenirati, da ohranjaš to, da imaš to povezavo med... Pa ja, noge, treniram dosti, no, zjutraj 2 uri pa pol fitness, moči, pa pa pol dan 2 uri laufanja, teda 4 uri na dan sem vedno vsaki dan, kako bi rekel, laufam, pač sem aktiven. Poleg mes pa valjda neke regeneracije, elektrostimulacije, vse živo, no. Teda ful, no. Pač včasih sem hodil bolj te fizioterapije, polno pa tretjo, zdaj pa sem že toliko v tem, da vem, kaj mi pomaga, pripravimo plan, potem treniram in je pač to. Teda ja, zdaj, najbolj me obija, ko sedim, no, čist tak. Meni je lažje prelaufati 10 km na 200 pulza, pa ono, vibrature, uro 45, tako imam rekord, ko pa 10 ur v avtu biti. Jaz se dosti boljše se počutim po 10 km, ko pa 10 ur bi v avtu. Pač tega vdika mislim, pač noge lože mi zategne, ko imam zadnje lože skrajšane od tega, pač ko smenim vzičko, imam ful krčev, moram to pol spet raztegnati, moram to... Itak sem bolj otrujen, ko grem laufat, ne? Ampak kako hočem pač primerjati, najbolj me ubija neko neaktivno življenje. To vem, pač to sem se že sprijaznil tudi zdaj skozi leta, da nikoli v življenju ne bom mogel biti tak ono, da ne bom nič delo. Vem, da tudi ko bom 50 let star, bom mogel iti, pa bom mogel trenirati vsaj 3-krat, 4-krat na teden, da bom pač se raztegnil, da bom pač to verjetno ne bom, takrat definitivno ne bom taki profi, pa ne bom pač vsem, verjetno vsem pač vse naklonil v to, ampak ja, bom pa vsekakor mogel vedno skrbeti za sebe, kar je pač čisto ok, no. Pač, glede na to, vemo, kak je, pač vidimo, ne vem, pri 50, verjetno vsi dobe ne imajo več želje, če nisi ti neki profi, pa to zdaj, ne vem, boš šel vjutro nekaj delati na firmo, na tretjo, pa boš pa prišel domov, pa še boš šel za uro pa pol na fitness, ali bilo kaj, ne. Te se mi zdi vrejo, da bom to mogel delati, in ja, no. Ne vem, kaj bi se naredilo, če ne bi, ampak vidim tudi, ko imam, recimo, ne vem, časih kdaj kaj fraj, en teden, ne vem, valjda si vzajem kdaj, in vidim, da pač ni glih to optimalno, no, čist tak. Da. Kaj, rekel si, da si v 3 letih zdaj bolj napredoval kot prej, ne? Ja. Do kake mere bi ti lahko v teoriji napredoval? V teoriji bi mogel danes vozičkom priti. To je res. Ja, ni, ne vem, ni neke teorije, pač jaz nisem bil pri zdravniku že 10 let. Tako da ni neke teorije, če sem mi treba rekel, da ne bom nikoli več hodil, kaj ga ne grem zdaj vprašati. Kaj zdaj misliš, bom zdaj boljše lahko hodil. Tako da nisem bil nikoli nič kaj niti pri zdravnikih, tako da ne vem, kakva je teorija. Pač jaz sem definitivno ziher, da bom enkrat lahko laufal, pa da bom prelaufal neki maraton, pa to, tako da dokler ne bom tak daleč, pač ne bom odnehal, čist tak, no. Ampak drugače pa lahko zdaj, naprimer, v življenju delam, rečemo, 90% vseh stvari. Torej, vidi se še mi, ko grem hoditi, še vidiš, ampak ne vem, se vsejem na motor, dam gor čelado, pa lahko skočim z motorom 15 metrov, ali pa bilo kaj, pa skijam, pa ono delam, pa vozim skutere, pa pecikl, pa bilo kaj, ne. Ampak pač prihodi se mi pa še vidi, tako da, ok, je res, verjetno težko igram neki nogomet, pa take neke zadeve, ampak drugače pač, ne vem, tenis igram, košarko igram, vse živo, tako da se mi v bistvu najbolj vidi, še samo pri hoji, pač vidi. Vala se druge tudi, ne, ampak ne vem, na smučenju, dam čelado gor, ne bote vedeli, da sem pač, da težko hodim, ali pa bilo kaj ziher, ne. Tako da ja, bomo pa videli, no, pač jaz sem pripravljen, da bom mogel še dosti delati, ampak
Vem, da je še dosti, dosti prostora za izboljšave. No? Uh-huh. Ko imaš ti zdaj, kako se že reče tem, ne certifikat, ker ti se zdaj obravnavam kot invalid, ali kako se tem ne, reče? Nič. Nič. Nič ti bi lahko šel na olimpijske, ja. Spara olimpijskih igr? Lahko bi, ja, samo sem tudi, so me tudi že povabili to večer, pa sem vedno zavrnil, ker pač zdaj, da se grem, zdaj trenutno v taki fazi, ko sem mi ne, zdaj nič več pomenil, tudi če bi dal olimpijsko medaljo, čist tak. Okay. To ja, 10 let nazaj pred poškodbo, valjda. Ampak zdaj, da bi tudi dobil neko kolajno, mi to ne nič pomenilo. In s tem bi pač tudi lahko samo nazadoval, čist tak, ne. Zdaj, če bi hotel jaz biti neki paraolimpik, bi pač vse temu namenil, bi rekel, če 4 let rem na olimpijske, in tak bi vse namenil temu, da bom pač prvi tam, čist tak, no. Ker pač vem, kakaj moja mentaliteta in vse, ampak to s tem prinese, ne vem, naprimer smučanju, to s tem prinese vsakodnevnih treningov v sedečem položaju, ne. Torej bi jaz mogel iti na trening, pa bi mogel na treningu, ne vem, sedeti 5 ur v vozičku notri, zato da bi jaz treniral za nek šport. In to v bistvu bi samo sebi nazadoval in sam sebi bi slabo delal, tako da nisem nikoli niti poštudiral, da bi. Tudi takrat, ko sem bil na vozičku, pa sem rekli, idi ti mi smučati, stoti mi, ne. Sem rekel, ne, smučil bom šel, ko bom jaz vrel, ko bom lahko se postavil in ja, zato tudi ne, pač nisem nikoli niti razmišljal sekundo, da bi šel na to paraolimpijske, ker pač ja, gledam to, da bom napredoval, pa da bom enkrat normalno lahko vse delo, ne pa da bom zdaj iskal neke bližnice, čist tak. Tako da je opcija, ampak ne bom nikoli tam. Ja, ja. Nice, nice. Kako pa zdaj tak, ne vem, zgleda, to je day-to-day life. Kaj delaš? Tako, kak je tvoj average day? Average day, zjutraj je valjda trening, pač zjutraj se zbudim, ok, neke osnove, valjda jem, ono tretjo, pol imam vedno prvo stretching, 20 minut, na svoj, ko imam svoje rehabilitacijsko napravo, za to zadnje lože, da mi pač to razteguje, ker pač imam mišični tonus, sem rekel za neki, da pač to je pač tak je, na to ne moreš nič popraviti. Razen, da pač ješ tablete, ampak tablete so imele ful stranski učinko, tako da si bil zaspan, pa to ful ne. Tako da sem to takoj na začetku že opustil, pa sem pač mislil, ok, pač imel tako zategnjene noge. Ampak potem sem začel raztegovati, pa sem pač naredil svojo rehabilitacijsko napravo, da pač zmanjšuje mišični tonus, prvo na svetu sem tudi patentiral. Tako da se tu raztegnem, pol pa valček, ono tretjo vse, da spravim sam sebe v pogon. Pol pa zjutraj trening moči, to je cirka 2 uri, 2 uri pa pol, tuš, nekaj pojest, pol pa odvisno čist, ali imam kakve, ne vem, terapije, delam doma kakve elektrostimulacije, kakve ono, kako tretje, večinoma sem tudi na firmi, kjer tudi razvijamo to našo rehabilitacijsko napravo, pa tudi pač doma pomagam v družinskem podjetju, teda sem večinoma tam. Popoldan isto doma, malo kaki počite, kaki to, kaki norma tek, da pa se pripravim zvečer na tek, pa zvečer laufam, odvisno zdaj, laufam neke kratke distance, laufam dolge, laufam to, laufam 1 uro, laufam 2 uri. Tak da ja, no, v bistvu pač itak se še vmes dogaja ful neki stvari, pa gor, pa dol, pa vse, ampak pač to so neke take osnove, ki se dogajajo. Tak da ja, no, vse bazira na treningih, pol pa pač ostalo, pa filam še z drugimi delavnosti. Tu je pač valjda delam fakt sredno, čeprav pač imam status in zaradi tega, ker sem pač toliko na treningih pa vse, tudi da je v Ljubljani, da je to, mi pač ne folgam neke fakt shoje, teda pač imam status in lahko redno študiram, ampak pač brez prisotnosti, oziroma pač da nijem toliko prisotnosti, ampak ja, ta teden sem naredil celi semester, teda. To je den. Ja. Kaj pa, kaj še delaš? Tu podjetniško smer na ekonomski v Mariboru. Tako da ja, no, ni za to prioriteta, to bom naredil, ker pač imam druge cilje v življenju, vem, da pač ne bom nikoli nekaj odvisen verjetno od nekega faksa, ampak se mi zdi prav, da pač to imam, tako da ja, delam tudi to, no, zdaj zadnji letnik, tako da pol bomo pa videli še kaj dalje, ali ne, bomo videli. Rekel pa si, da si prav svojo napravo patentiral, ja. Pač to so iz čisto iz lastnih potreb naredil, ja. Tako da bi... Pač naredil, iz čist vlastni potrebi, jaz sem pač revejo, kak je, mene so raztegovali pol doma, a ti mami smo, pa trenere smo naštirali, kako se pač moram raztegovati, ampak to jaz, ko sem se, to tak zgleda, se jaz vležem na hrbet, en nogo drži na tleh, drug pa špana gor nogo, ne, in radim dva za to, da to raztegnete, ne, in to je ful način, kako trdo vse, ne, in pol zaradi tega, ker se pač tudi doma akvarjamo strojegradno, pa vse, sem rekel, dajmo pač mi narediti mašino za to, ne, kako bom za jaz vsaki dan enemu rekel, čuješ, daj me raztegni, daj me to, ne, in sem pač jaz vzel
papir, list papirja, pa sem narisal, kako bi mi pač to lahko naredili. Smo to zašvasali sami, kupili dva elektropogona, smo dali gor klopco od nekega fitness, pa smo zašvasali, pa sem jaz gor sedel, pa sem se to raztegnil, pa je bila funkcija v nulo. Stokrat boljša še, ko pa če me nekdo tako raztegnil in je pač bila v nula. Zgleda, sicer zgledalo je to takrat nič od nič, pač zašvasano vse, zapigano, zašvasano, vse gor, tak. Ampak ja, in je bilo to super takrat in pol pa se je pač neka ideja, pol smo vsi začeli sprašati tim, kak pač ti s totim mišičnim tonusom, sem se pošloval, kak mišičnim tonus to poboljšati, kak to, kak to. In sem pač kot videl, lahko tu ful ljudem pomagam z neko tako napravo. Meni nikoli ni noben mogel, vse na svetu sem probal. Ni bilo mene take mašine, da bi lahko to meni pomagala, zdaj nekaj se rekel, da to ni mogoče, meni pa to funkcionira. Kak, zakaj, s česa vdika, ne vem, ampak pač meni to pomaga. In potem smo šli tu dalje, potem smo se začeli ukvarjati malo z dizajnom, malo to, malo tretjo. Teda to zdaj še kar razvijam, ni še zdaj konec, da bi zdaj rekel, to papirologija, še tudi sklejevanje, vse skupaj, ker bo pač pol taka pametna naprava, da se bo sedel gor, boš kliknil knof, pa te bo raztegnalo. Bo notri umetna inteligenca ti bo vedelo, do koliko ti lahko nogo raztegne, koliko ti ne bo. Teda gre to za obsežno zadevo. Prvo smisla, mi malo to našminkali, pa to lepo drugim pomagali, ampak pol, ko sem padel v detalje, ne, rad delam neke stvari na pol, zato se pač lotevamo tega počasi in ja, pač razvijamo. Zdaj patent sem vložil, imam to patentirano zadevo, ampak ja, ni še pa zdaj tako, da bi lahko že zdaj rekel, lahko pa jutri dobiš. Ja, dosti ljudi bi že to rado imelo, pa to je, ampak gre za medicino, lahko face nekoga poškoduješ, če ne veš, kaj delaš, tako da pač treba po pameti, no. Ja. Ampak ja, zdaj pa z vlastnih potreb, pol pa se je pač razvila ideja o tem, vedno snud sam, da imel nek svoj produkt, pa vse in se je pač sporedno s tem se je to zdaj razvilo. In ja, pač mi je veselje, da bom lahko pomagal drugim, no čist tak. Cool. Cool. Kako pa je prišlo do tega, da si začel graditi ta tvoj personal brand? Si imel, mislim, tak, mislim, odkot izvira, veš, ideja. Zakaj si to začel? Pa vse ni bilo. Pač vse je začelo z tega vse, da bom pač imel svojo napravo. Sem si zmislil ime Timson, ker je to tak moj sin, pa mene se klicali včasih Timson, pač tak, ko sem kam šel. In se je to razvilo v kot neki brand name Timson, da bo pač to za mojo napravo. In v bistvu je to ime pač moje naprave. Ima pač naprava svojo, tudi Remotion 1 ime, ampak pač to je kot neka krovna znamka, ampak v bistvu to se je tako razvilo, da smo pač to sem jaz planiral vse narediti za napravo, ampak pol sem pač ugotovil, da rabim tudi, da ne bi rad imel vse, ko grem na maratone, ko grem to, da ne bi rad vse posod imel ti marot. In zato sem se odločil, da bo pač neki krovni brand, ki je v mene promenil, da bo pač Timson. In tako je to nastalo. Tada v bistvu nisem nikoli rekel, zdaj bom pa jaz delal neki svoj brand, zdaj bom pa jaz delal to. Tada v bistvu se je vse spontano odvijalo, no, čist tako. Tada vse, ja, ok, je res, da imam to, kam tu, opa, imam to, the power of mind, to je tudi pač moj slogan. Je vse tudi moj lasti pa vse, tako da to sem si tudi čist tako sporedno, ker sem pač rekel tim, ok, kak, ni zdaj nič to, da bi zdaj rekel neke analize, marketinške, pa kako to vse bolj, ko ne tak, se je to razvilo iz mojih idej pa vse. In potem sem se vedno vprašal tim, kak si ti sploh začel, kak si ti to, kak si ti ono. In sem pač ugotovil, da vse se začne v glavi. Jaz sem vedno bil odločen, da bom hodil tak že prvi dan. In potem tudi na primer začetku, brat pa sestra pa cela familija, ne vem, jaz sem ležal na poisli, en mi je pa noge premikal. In jaz sem samo razmišljal, kak pač jaz hodim, kak jaz nogo sam premikam, kak jaz to. In potem, če vse to, se vse začne v glavi. In gotovil sem, ne, da pač je to moč misli. Nekako smo prišli do tega spoznanja, ampak nisem nikoli tak razmišljal, ker pač meni je to, kak bi rekel, meni je to neki samo imel na meni to pač ta moja mentaliteta pa vse, ampak ko pač se nekdo, ko nekaj ostale vidim, pa pač vidijo, da je to nekaj posebnega, pa da je to nekaj drugačnega. In tak je pol v bistvu vse skupaj tu nastalo, no. Tudi imam tu namen, da bom tu, pač pri meni gre tako obsežno zadevo, ni to zdaj, ne vem, zlom noge. Pa rečeš, čuješ tim, ker pač vsi ljudje za mene sprašujejo, tim, kak ti je zdaj to uspelo. Tim, imam podobno zadevo, ne vem, po nesrečju sem se na obzičku, rekel sem, da bom več hodil, kaj ne naredim. In zdaj to je težko reči, pač
jaz vem, kaj sem jaz delal, pa kako usmerjeno sem smel, pa kak je mentaliteta, pa kak sem sanjal, da laufam, ko sem šel spat, pa vse živo. Ampak zdaj je to težko tebi povedati, pa bilo komu v pol urah ali pa v petih stavkih. Ne? In jaz tudi nimam zdaj časa, da bi zdaj vsakemu eno na eno pomagal, pač, ker te se moram samo temu posvetiti, ne? Moram pač tudi za sebe gledati, pa za svoj napredek. In definitivno bom v prihodnosti razvil neko svojo metodo, ki bo pač za vse, bo lahko za vse, jo bo pač uporabili in definitivno bo notri zajemala moje izkušnje, kaj sem delal jaz, kaj sem delal to in pač verjamem, da lahko vsakemu to pomaga. Uh-huh. Ampak pač to je neki pol prihodnosti, zaradi tega, ker tudi zdaj, ko me vsi sprašujejo, pač zelo težko dati, ne vem, vsi me sprašujejo, povej mi, kjer je zdravnik ti je pomagal, kjer je metoda ti je pomagala, kjer je to, nič od tega nijem. Razumeš, uh-huh. Nijem nič od tega. Uh-huh. Ja, tim, kjer o knjigo si prebral, da imaš tako mindset, želeno nisem knjige, nobene prebral, vedno pravim, da še kom svojo napisal, ne vem, če bom prebral, ne. Tako da, nijem nekih, ne, na svetu, ampak bi pač tako pomagal posledno, ne, ker pač mi je škoda je bilo, če ne bi zdaj to dal jaz naprej, no, čist tak, da zdaj sem še vse to šel, veliko ljudi vidi meni neko inspiracijo, jaz pa ne bi za to pač nič naredil, pa bi lahko. Ker če bi jaz, ne vem, nekrat takrat nekoga takega imel, pa bi videl, kako je to vse mogoče, bi to je verjetno meni bilo lažje, ne. Uh-huh. Ampak jaz sem imel pač to srečo, da sem bil toliko sam pri sebi, pa da sem pač verjel v sebe, pa da sem vedel, da bom, da nisem nikoli pomislil in ne da se hvalim, pa bilo kaj, ampak pač je v takih zadevah redko kdo ostane močno. Gledam pač iz nekih čist izkušenj, toliko ko meni kdo napiše, ko malo to in se pač res svet podre, ne? In če lahko pomagaš vsaj enemu v tistem primeru, je ves trud poplačeno, čist tak. Mm-hmm. Ja, to res gledaj, svaka ti čas, da imaš taki mentality, veš pa to, ja. Da deliš to. Ne, tada ni bilo drugače nič, vse bolj ko ne spontano, to, no, isto to muč misli, Timson, ono tretjo, tak da. Ni bilo nikoli tak, da bi rekel sredočno, dajmo za neke narediti, za ostal neke to. Bolj ko ne, vedno sem bil na prvem mestu jaz, ker pač imam željo, da bom pač, naj pač, da bom napredoval, da bom sam sebe zritil, to je pač vedno bila prva želja, pa vedno bo. In pol se je pač skozi to, vse veš, to se vsakodnevne, toliko stvari se naredilo v toti desetih letih, pa toliko stvari se še bo naredilo. In ja, treba pol to vse skup nekak, ne. Uh-huh. Rekel pa si, da tudi tvoji napravi, tvoji, oziroma, to so plani, umetna inteligenca pa to, ne. Uh-huh. Če si že, ne vem, če si že kaj spuščal v to slišal, kaj o tem, zato ti OpenAI, veš, ko dela tudi čip. To ne vem točno, kaj. Ja, kao čip, ki bi našel možgane in bi pomagal, ne vem, tem, kaj so zgubili. To OpenAI dela, to Elon Musk dela. No, te pa Elon Musk ne se obračujem. Kaj te vem, pa to jaz ne bi se tudi pozdaj, sem ne rekli, ja, tim, pa probaj to, pa probaj to, pa daj mu te operirati, pa daj mu to. S tem, ko tako daleč sem prišel, da pač jaz ne bom tega zdaj probal, ne, ker jaz sem prišel tako daleč, pa še zmeraj napredujem. Ampak definitivno, če bi pa na vozičku, pa ne nič mogel, pa valjda bi probal, vse bi probal. Tako da ja. Nisem pa to, no vse tu ne bo neke umetne inteligence, pri nas bo bolj kot ne vse računalniško, to pač formule, ki bojo pač računali neke zadeve, da bomo pač vedeli, kje imaš nogo, kje imaš to, ampak ja, delo je pa tak že vse živo, ne, se tudi imamo že nekaj, ko ima en, pa mu vstavil čip, pa ima notri knof, pa lahko hodi, popak tisto izklobi, pa ne more več, pa to se to vidim, da so nekaj, ampak pač ni to zdaj neka moja prioriteta, jaz sem nadaljeval tu, ko sem, ampak če pa ne bi enkrat, da si pa tak, ne, ker operacija pri meni, ne vem, živci je tako en nas las, v tem lasu je pa tisoč notri živcev, ne. Mm-hmm. In zdaj, da mojo usodo v nekem zdravniku v roke, jaz ne bom noči tak. Mm-hmm. Pa če valjda, če ni drugega, proveš, ne, tako nije biti kaj slabši, ne, sam prim, jaz slavo dosti zgubim, ne. Mm-hmm. In ne bi zdaj niti to, nisem bil nikoli operiran, pa niti nisem nikoli razmišljal v tem, da bi bilo kaj tega. Samo iz vidika, ker bi lahko bilo slabše, visno. Ja. Pač samo zaradi tega. Uh-huh. Tudi na začetku sem pač videl pol, pač ne, zdaj, težko je to reči, jaz sem videl tudi, ne vem, tedenske napredke že na začetku, ne, ampak to zanimeni, da sem v enem tednu jaz začel hoditi, ne. Uh-huh. Pač vidiš, ne vem, da lahko nisi, da lahko že si toti, ko si bil prevezan v vozičku, lahko že bolj otegneš. Uh-huh. Veš, kaj mislim, ne, daš dol, ampak lahko bolj otegneš, pa si že malo bolj komfortable, pa si malo to, take zadeve banalne, ne, ko pač ne je dobeno posnetko ali pa na sliki video, ne. In valjalo bi bilo slabše, ne. Uh-huh. Teda pač zaradi tega vdika nisem za enkrat za to. Mogoče bom kdaj, no, ne, nikoli rečem ne, ne, ampak dvojim, čist tak, no. Uh-huh.
E, koliko pa je, recimo, veš, ti si tudi spoznal to, da pač boš mogel iti skozi neke programe, ki ne vem, zdaj, kdo ti je vse to pomagal, ampak veš, koliko je to bolj finančni zalogaj za nekoga, ki se mu to zgodi? Pa, kaj te vem, valjda, jaz sem imel na začetku to opcijo, da smo pač lahko vse probali, pa da so mi to doma omogočili, da smo pač lahko probali neke različne zadeve. Ampak bi rekel, ne vem, takrat na začetku, da sem probal to te od nekih različnih terapij, da sem bil tudi v Avstriji na terapiji, pa da sem bil to, pa da glede na to, da mi je zdravstvo nič krilo pri nas. Nič. Ne, razen tisti začetni stroškov, ki so bili na v Ameriki, ker sem pač jaz bil dodatno zavarovan. Ampak drugače pa ni bilo nič kaj, da bi zdaj rekel. Imel sem pol nekaj v Ljubljani, v Soči, sem lahko nekaj bil, ampak ni bilo nekaj, da bi zdaj rekel efekta. In ja, na začetku pač sem imel srečo to, da smo lahko vse probali, valjda sem to doma omogočili. Ampak z današnjega vidika pa jaz nijem nobenih stroškov glede treningov sploh. Uh-huh. Pač treniram sam, že zadnje 5 let. Ok, imam trenerja, ko pač mi skrbi za to, da plane pa to dela. Ampak zdaj rečemo zadnjih, ne vem, 4-5 let ni nobenih nekih stroškov z vidika mojega napredka. Uh-huh. Ok, pustimo neke fizioterapije, oziroma neke, rečemo temu, masaže, da jim pač malo noge k sebi spravijo, pa to, drugih nekih zadev ni takih, ne. Uh-huh. Ampak ja, je pa valjda vsekakor, na začetku sem jaz rečil, da sem probal, ampak ne pogojujem tega to z svojim uspehom, čist tak. Uh-huh. Je pa pač problem pri nas malo, da je tak način, tudi ko smo v Soči, smo mogli vse prositi, ka lahko še prosim to naredimo, ka lahko še prosim to, ker pač mi je pripadal, ne vem, 45 minut na dan, tam nekaj zadev, pa še lahko prosim, pa sem jaz pol vse sforsiral, da sem imel bazen, da sem imel lokomat, tudi robotska hoja, pa ohno, pa tretjo. Tako da je definitivno pač na začetku je fajno, vsaka podpora pride prav. Vem, da nimajo vsi sreče, da pač lahko probajo vse, tega se čisto zavedam, ampak nisem se pa nikoli, da bi rekel, zdaj s tem obremenoval, vedno sem gledal, kakšne so moje možnosti, opcije, pa sem med tistim izbiral, pa probal najeti najboljše zadevo, nisem pa nikoli rekel, ne vem, ja, jaz imam to, ampak bom zdaj nekaj drugač probal, pač, če veš, kaj mislim, ne, vedno sem se razločil, ok, to so naši resursi, kaj bomo zdaj z tega mi naredili, kaj bomo to, ne, je pa definitivno valjda problem, ne, vsekakor na začetku rabiš nekoga, se mi zdi, ne, tako da, ja, sem srečo, ampak nisem pa tudi, ne znam ti pa povedati, no, za ostale, no, pač, se pravim, zdaj, ko tako napredujem, pa to treniram bolj, ko ne skozi sam, tako da, ne. No, ker to, ko sem gledal tudi terapija, ko sem imel tudi robotska hoja, pa ja. Tam, sem si mislil, da če ti to nekaj krije zrovalnica, to mora biti ful, kar ja. Expensive, ne, kar drago. Ja, to sem bil, ne, to imajo gač v Ljubljani, to sem bil v Ljubljani, tada to je v Ljubljani bilo, sem bil, ampak sem pa prvič to probal, ja, v Avstriji, to sem prvič sploh tam videl, to smo nisem imel, da imamo pri nas. Tako da ja, no. Se mi zdi, da pri nas imamo ful neki dorje zadev drugače, ne, ampak je pač pristop malo kriv, pa ne da zdaj špukam po sistemu, ali bilo kaj daleč od tega, sem pač z vlastni izkušen. Glede na to, da pač sem mogel jaz toliko prositi, pa toliko vsega, pa vem, da nima redko doma tako voljo, da prije tja, pa res prosi, pa gnjavi, kaj lahko še to, kaj lahko še to, pol sem še sam v Soči ostal, preden sem šel domov, da sem še malo šel na bicikl, kaj sem si vse sam probal nekak prevezati, nekaj to, ne. Je pač zelo žalost, ne vem, da ti pripada na takih zadevah, ne vem, eno uro na dan. Če bi jaz treniral na začetku eno uro na dan, pa tudi, če bi zdaj treniral eno uro na dan, verjetno ne bi nikoli bil blizu maratona, no čist tak. Sploh na začetku je pomembno, da moraš skozi to, pač moraš biti skozi v tem, pa moraš probati vse živo, kaj ti pomaga, kaj ne, pa pol vidiš, kak pa kaj ne. Ker težko reči, zdaj to bom pa jaz delal, to bi mi pomagalo. Ker tudi nekaj zadeve, ki meni pomagajo, danes naprimer, ne, mogoče vam trim ne bojo. Naprimer, ali pa nekomu, ko je poškodovan, ne, bom rekel, če još to probaj, pa bom rekel, ja, veš, to ni meni vreja. Pismo, ne. To je res tak, neka poškodba, ta spinal cord, pa to je res tako specifično, da moraš probati, pa moraš se reči, ne, to je meni ok, to meni ok, tako da je pač čist individualno in pač moraš sam preizkusiti, no. Vse pri vseh stvarih je tak, naprimer, ne. Nekaj tebi odgovarja, pa nekaj tebi ne, ali imate različne okuse, ali pa bilo kaj, različne feelinge, tako da, ja, moraš pač probati, sam. Se drugače tako laufaš, ne, ti imaš kake
bolečine, ali samo ta fizični napor? Ali čutiš res neko tako, ne vem, veš, ko da bi te veš, kakoli bolelo? Pa ne, bolj ko ne neki fizični napor. Pač valjda, ja, no se tudi, ko grej te vi, ali pa bilo dok, ko grej laufa, tak veš, kak je, ne. Tada zelo podobno, ja. A, nijam pa za neki, da bi me kaj, ne vem, valjda, da me boli, ne vem, me boli hrbet, pa me boli to, pa me boli to, ampak pač, že bi pa za rekel, bolj ko ne od napora, no, se meni zdi. Ni za nekaj, da bi imel neke omejitve. Pač valjda, da jih imam, ampak z tega vidika mislim, ne, pač, da bi me kaj nekaj tak bolelo, pa to neko, pač, vse boli, ko laufa je čist tako, no. Tak se mi zdi, ja. Kako pa ti pomenijo tak te stvari, veš, ko si imel priložnost na mladinskih olimpijskih igrah prižgati ogen, ko so te zdaj povabili na majora, ko si spoznal Luko Dončiča, pa take stvari? Pa, z Lukacom drugače se že ful logo poznamo, tako da ga nisem zdaj spoznal, smo kolega, smo kolega, ampak ja, je bila to najna prva skupna slika. Vse smo se smejali, ker smo bila skupaj že ne vem kolikrat, ampak sem zdaj vdala se nekaj, da smo mogli resna, sem dajte eno sliko na rejmo, smo se bila smejala. Drugače pa ja, pač vsekakor so neke to, kak bi rekel, privilegije, da te povabijo. Vsekakor je fajn, iti vedno, ko pač je kaka zadeva taka, pa če imam le čas, se pač odeležim, ampak ni pa zdaj to prioriteta moja, ne, da bi zdaj rekel, da pa hočem zdaj to, da bom lahko tam povabljen, pa to delam, pač to, kar si sam zadam, to, kar bi rad jaz sam dosegel, vse, kar pa prije pač sproti, pa je zelo spodbudno, no, čist tak. Ni pa zdaj to moj neki namen, da bi zdaj nekega klico tam onega, pa ne, tretjega, ker pač tudi, ne vem, na socialnih omrežjih poznam veliko totih nekih celebrityjev, ne vem, tudi, ne vem, David Goggins mi je pisal, pa, ne vem, McGregor, pa Sharon Stone, pa Mali Beckham, pa... David Goggins? Ja. Kaj se je že spoznal, kdaj tako? Ne, pač objavil sem neki video, ko laufam na morju, mi je napisal stay replay. Stay hard mi je napisal. Ja, DM. Tak da pravim, jaz sem že kar nekaj tako virtualno spoznal nekih ljudi, ampak ja, ni zdaj to neka moja prioriteta ful, ne, da bi zdaj hotel vse spoznati. Kaj bo ti je McGregor napisal? Ni, samo nekaj lajko, vem, da mi je par slik pa to, ampak ja, kate, mi je zdaj že kar nekaj komentarov vse pa to, da včasih falim kaj, ampak pač nekaj pa vidim pa to, ja, je fajno vsekakor. Všeč mi je pač, spošujem vsakega takega, no, vsi mislijo za Konora, kak je nor pa vse, ampak če si nor, ne, priješ tak dalje, čist tak, no, da si samo nor. Teda to, kaj on delal, ne vem, na novinarski konferenci, da reče, kak pa kaj bo onega nokautiral, pa da se točno tak to nareji, to ni glih, da si nor, ne. Teda tu je veliko neke pameti vzadi, teda pač spoštujem vse tote, itak od Lukeca, ko ga pač osebno poznam, pa da vseh ostalih, ki jih tudi ne osebno spoznam, vsak more žrtovati sebe, da prije nekam tak daleč, ali je to v biznisu, ali je to v športu, teda kaj pa dol vsakem, no, čist tak. Si imel mogoče kdaj kajega idola? Pa kaj te vem. Tako večino bolj sebe, sebe, da si trenira. Pa nisem nikoli imel nekaj idola, še zdaj ga nijem, da bi zdaj rekel, ne, eno osebo, ki jo hoče spoznati, na svetu je ni, pač, ne vem, tako sem rekel, spoštujem vsakega, pa mi je v interesu, gledam, ne, fuzbal, on tretje vse, vsakega uspešnega, tako da nijem pa zdaj nekega idola, da bi rekel to ti pa je. Kaj si odpisal Gogginsa? Nič, lajko. Lajko si bil, ja. Ovega, pa boli kurac, stay hard. Stay hard, pa samo lajkala, zdaj več. Lajko sem mu, ja. Se rezi, kaj bomo svoj odpisal, ker to me zanima. Da, ma to zategnimo onega. Se bom jaz. To je še... Kaj te svoj odpišeš na Stay Hard? You too, my guy. I will, ja. To tega zategnem? Ja, to tega, veš mogo fajn, veš, tak je malo se narodni. Evo ga. Dobri smo. Nisem mu nič. Teda, ja. Mogoče v prihodnosti. Pač, vse definitivno bomo enkrat verjetno skupili, ne, to, kako se pač to vse skupi. Njegov, kaj on dela, kaj jaz delam, jaz ne dvojim, če bi zdaj jaz bil v Ameriki, bi to že definitivno bila verjetno prijatelja pa laufala skup, ampak v prihodnosti pa ne vem razloga, zakaj ne bi, no. 160. Ja, on je tako, vse nisem drugač, sploh nisem njegov neki full fan, ne vem sploh, kaj dela odkrito. Všeč mi je, kaj časih pove, ampak z mojega vedika je malo preč, kak bi rekel,
preveč ekstremno. Za njega to deluje vsekakor, ampak jaz naprimer nijem rad nekaj sladkega, ful ne, ampak zdaj da bom rekel, da ne jem sladkega, to ni res, ne, ker če mi bo zdaj cukr padel, bom zdaj pojel dve čokoladi, pa bom isto šel laufat čez pol ure, pa bom isto, ne, tak da se mi zdi, da je kar ekstremist, ampak je dober, kaj dela, ne, kaj, tak da, kaj ga bomo zdaj džadželi, pač je dober, kaj dela na svojem področju, eden boljših, tak da, to je to. Ja, ampak kaj spoh je njegovo področje? Motivacija? Ja, bolj ko motivacija, motivational speaker. Yeah. Zdaj že. Bil pa, on je bil neki, ja, ful je bil debel tudi, ne? Ja, ja, se spremo pa to, ne? On je bil, ja, kao to, samo zdaj pa je to, veš, ono, res malo že prekoračal par meri, ne? Veš, ker ko on to govori, to te zgodbe, kak so mu noge že razpadale, ampak on še je kar laufo, veš, to se, to je tak neki, tak normalni človek se vpraša, veš, ampak zakaj si pa še vedno laufo, veš, veš, kaj si, mislim. Ja, ne, se pa seba to je ful, da se, mislim, takrat njegova ona prva 100 miles, kao, ne? Yeah. Ko še niti maratona ni prej prelaufa, ampak je samo še ona 100 miles, ne? Kao bil je sprema, ne? Ampak on je laufo za padle vojake. Nekaj v tem smislu za družine, ko so dnar zbirali, ne? On je bolj ko ne zraj tega razloga rešil do konca, ne? Ko je na koncu rekel, da je že srav kri, cav kri, vse delo, da se je posrav v hlače, pa... Ampak to je razlaga, je kao tudi prvi 100 miles, da si je kupo nekaj tako, da bi rekel par Gatorade-ov pa kreker. In je sam s tem prelafo 160 metrov. Pač se to ni, se pravim, tako to te ljudi gledamo, vse to može biti malo nor, vse to ja, meni pravi, da moram biti malo nor, ne, ampak ja. Pač to je zdravo, na rosu meni zdi se, da može biti spreman, ne, može to kar tak, ne, ker zdaj ja, ga gledaš. Ne moraš zdaj, če gremo mi zdaj 100 mil letet, jaz nemam prišči s takom, kjer povem, ne, tega, moraš vseeno biti, moraš biti vseeno, ne. Spremem, da se pravim, ne vem točno kaj pa kaj, zdi se mi, da je malo ekstremist, ampak vseeno ga spoštujem, pa spoštujem, ker kaj dela, ker pač, ne, ker Marek se to nekaj razpulapih, pa ima... Samo ga nija več. Nima? Nija več. No, pač. Nekdo ga je podr. Mislim, da sin od enega, ko je od Goginsa kolega. Se to je glih zdaj logično, ne? Ker pač verjetno on je to tako naredil usput, ja. Zdaj pa vsi hoče Goginsov ja, rekorder. Ja. Tako da ja, ampak ne, vsekakor. Može biti kar to, ker tudi jaz sem bil včasih, vsi mislijo, ja pa imaš genetika, pa kako si sprejem, pa vse. Ker sem tu jaz, ker sem kako smel v psičku, ne, se je slika na Instagramu, kako sem bil debel, potem ko sem se poškodval, ker sem pač jedel isto kot prej. Pa ne, da sem zdaj usranje, samo pač apetit športni, tako prej, pa nič ne si mogel delati na vozičku skozi, pa takrat sem dobil še Slovenije kortikosteroide, ker bi kao ne pomagale za živce obnavljati in te napihne celo in sem bil tudi tak debel celje, ne. Tak da ja, pač može biti kar to, ampak se mi zdi, da to je vse v glavi, no pol. Zdaj, če se pač odločiš, pa to, pa nisem jaz zdaj namerno nekaj hujšo, pa se spremel, pa vse, ne, nikoli, ampak pravim, ne, on pa se je pač odločil, pa ne, je to zrihto, pa pol vojski, pa tako da. Sam yes. Kakor verjam. Kaj pa bi izpostavil, kjer je maraton, ki je zadaj bil najtežji? Pa zakaj? Ti je vse načeloma bilo tu. Zdaj je bilo kar nekaj težkih. Kaj je bilo najtežje? Se mi zdi, da vsak je težji, no čist tak. Zakaj? Če bi vsakega imel cilj, da prelofaš isto uro, bi bil vsak lažji, ne, tako pa imaš, ko dosežeš neki limit, pa pismo se še gre hitreje, pa tam bi lao še bolj, pa tam bi lao še bolj, tako da ni zdaj, težko bi zdaj rekel, na enega so pa vsi težki. Jaz sem bil v Ljubljani, ko sem bil, bilo, ne vem, 60 ljudi z mano, tam je šlo res, koliko je šlo, ne, uradno isto, 1.45, to bi najrah hitrejši urad moj čas, uro 50, to je 10 minut hitrej kolani, ne, teda to ful, neuradno še pol, še, je še manj, če bi šel še idealno, še manj, zaradi tega, ker vseeno, ne vem, na tipu idealni pač ja, špuri greš, ne, in jaz vedno na maratonu prelaufam 11 kilometrov, vedno, vedno en kilometr, nekaj ne veš Pariz, pismo 6 pasovnica, ja, se ne veš na koncu, ki je zdaj točno levo, desno, ne, pač greš, ne, tada ja, ampak je vsak maraton, je nov izziv, vsak, če hočeš biti hitrejši, tada se mi zdi, da je vsak teži. Kljub temu, da si pač bolj spreman, ne? Ja. Vsaki maraton si bolj spreman, sem vsaki maraton hočeš iti hitreje. Teda pač je vsaki teži posledično, no. Tudi imel sem, ne vem, v Parizu je bilo 31 stopin, ko sem laufal. Smrtno, vroče. Tudi v Manchesteru je bilo rekordno, mislim na 20 ali 50 let, smaži maraton in je bil rekordno vroč dan. V Manchesteru
Maja 28 stopinj. Nikoli. Ja. Cele teden sem bil gor, cele teden je dež bil, ja. Nedeljo sonce, tako da crkneš. Ja, ja. Ampak ja, no, vsak je težek, se mi zdi. Zdaj sem si malo vsaj porihtil, ker časi sem jaz bil tako Gobins, da sem šel maraton, sem si vzel tam liter vode, pa sem šel. Zdaj pa smo malo to, zdaj sem pa to malo prilagodil, zaradi tega pač, da vem kaj pit, pa kaj to, zaradi tega ne vem, v Parizu, ko je bila vročina, sem jaz v 10 km v uri 45, skoraj 8000 kalorij po uri, ne. Tako da to nadomestiti ni tak hec, ne. Tako da pač rajem neke minerale, tu je že vmes, pa vse, pa tudi pol, mi je po maratonu zelo težko pojesti toliko. Ker tudi, če poješ, tudi če greš, pa nijem rad neke ful, ok, jem bolj kot nezdravo, ker mi je pač meni odgovarja to, pa da lahko treniram, pa vse skupaj, ampak jem tudi slabo, valjda. Časi, če ni druga, jem tudi slabo, jem hamburger, jem to, po maratonih tudi pojem pico, bilo kaj, valjda si privoši, samo vseeno. Tudi, če kaj boš 30 pic pojel, 8000 kalorij, ni tako malo, ne. Tako da, pa sploh kvalitetne hrane, ne, zelo težko. Tada sem se to za malo porihtil, tada je zdaj s tem veliko lažno, da imaš nekaj izotonik mes, pa da neke piješ pravega, pa to ne. Ker pač moraš, no, jaz ne, moram zdaj več, da bi zdaj mogel vodo piti med laufanjem, pa to, nič cukra, ne je mogel več. Pač bi še, no, vse še zdaj na treningih, ne, na treningih tako vedno voda, pa to, ampak tako, pa je pol tak, pa moraš biti pripravljeno, čisto tak. Tako, mora tudi na treningu nekdo biti s tabo, ali to lahko tudi ne. Sam? Ne, vse tudi maratoni, pač ja, zdaj, ker je to zdaj tako postalo, pa to je vedno več ljudi z malo, pa to, ampak vedno sem začel tudi sam, pa to treniram vedno sam, tada ne, imam rukzak, notri šutnem, vam ven vrvico, pijem, laufam, tada skozi sam. Pa tudi na treningih, jaz sem na treningih 99,9% skozi sam. Pač lažje mi je, lažje se spravim v neki ritem, dam šuhe gor, rukzak spakiram, dam vodo notri, pa grem. Teda večinoma, se pravim, skoro 100% vedno sem sam na treningu. Mi je vrejo. Pač fajn mi je tudi na maratonih, da pač valja, če prije kdo, pa to super, ne. Ampak ja, lahko pa tudi sam. Tudi na začetku, ko sem laufal, sem vedno sam bil, ne. Tudi v konice, ko sem šel prvi maraton, sem šel sam. Tako da ja, no. Lepo, lepo. Še imate vidva, kaj? Viš, ko bi se samo vprašal, ker ti imaš zdaj kar nekaj sledilcev že na Instagramu, ne? Ja. Predem, da še už dalje delo kako vsebino za njih, kaj imaš to v sebi tak, da vidiš sebe, da bi lahko res davo, pa da že zdaj davaš taki navdih ljudem, pa neki, neko upanje. Kaj si rekel prvo vsebino, nekaj nisem čul tam. Ja, da delaš vsebino, ne, aha, za ja, ljudi, ne, kaj delaš tega, pa z tega vidika za navdih, za druge, pa za neko upanje. Pa ja, pač vsekakor, no. Zdi se mi fajn, da lahko z mojimi nekimi dejanji neposredno vplivam na neke druge ljudi, se mi zdi super in valjda, da mi je pač interesno, da sem lahko motivacijo drugim. Je tudi, kako bi rekel, neko breme, pač se počutim odgovorne za pač ljudi, ki mene gledajo zaradi tega, ker neke stvari, ki so tudi meni mogoče smešne, ker sem šel čez to, pač nekomu daleč tega, da je bilo to smešno. Da se glih ne, nekaj delam norca, čeprav sem taki veseljak pa to, ampak ja, pač mi je, nisem nikoli si mislil, da bom postal neka taka inspiracija, da bom, ampak ja, se kar, ljudje se kar odzivajo, vidijo v mene neki, tako da ja, mi je v interesu, no. Ni pa bil nikoli to plan, tudi maratoni, vsi neki hejteri, to ja, zdaj pa marat laufa, ker pozornost pa to. Jaz, ko sem šel prej maraton v konicah, 5 km, noben ni vejo za to. Pa sem s konicami, vsi poznal, jaz sem vzel šuhe, vjutro sem šel, noben me ni prišel gledat, noben ni bil to, noben ga novinar ni bilo. Tako da prednje je bilo kdo, ne vem, sploh prvi novinar v Sloveniji prišel, sem jaz od laufa že več kot, ne vem, 10 maratonov, toti 10 km. Teda se ni to daleč od tega, da bi se zdaj to začelo zaradi neke pozornosti pa vse skup to, ne. Pač želim to zaradi sebe, ali pride kdo, ali ne pride kdo, ker vsi treningi, ko jih opravim zvečer, pa zjutraj ni nobenega. Teda sem pač to skončil fajn za sebe, ker pač meni fajn, da se lahko pripravim, ker pač, ko treniraš toliko, se imaš ti cilj, da boš enkrat verjel hodil, ne, ampak to je malo preveč obsežen cilj, ne. Teda bi šel vjutraj v službo, bi rekel, ja hodim v službo, zato bom enkrat bogat, ne. Malo je tak, ne, in za pol sem pač vidio, da je lokal maraton, ne. Sem pogledal, sem rekel, čuj, 5 km, vse to pa jaz na treningu hodim, to je bilo 2 leti nazaj, 2 leti, ja. Sem rekel, vse to pa lahko jaz tudi, pač 5 km bi pa lahko jaz prehodil, ne. Ok, vrej, grem provat, sem se prijavil, v nedeljo vjutro vzamem šuhe, vzamem palce, smučarske palce, to tega sem imam za skije, čisto iste šuhe, pa sem šel 5 km, pa mi je bilo super. 3 dni prej sem malo počival,
veš, aktivna regeneracija, se malo pripraviš na tek, malo to gledaš, kaj ješ, da imaš res top, top prihrano, tretjo, pol odlaufaš, imaš pet neko pauzo, ponedeljek, torek, malo fraj in za glavo full fajn, ne, in pol, ko sem jaz prvega odlaufal, sem bil tak, kaj bom zašel na slednjega, ne. In tak se je pač to začela zgodba, ne, s tem maratonim. In ja, tak sem pač zdaj pač ostal tu in je fajno, tako zato sem imel tu line skozi plan, da imaš na dva meseca, imaš neke veš evente, neke to, moraš biti tam, moraš biti to, planiraš vse, tempiraš, tudi zdaj na primer tempiram, zdaj že zdaj januarja, ok, zdaj delam svoj moč, ne toliko laufanja, zdaj februarja še bolj pojačeno moč, to je zdržljivo moč, torej velik ponovitev, male, pač velik, mal ponovitev, velik serij, dolgi treningi, to, to greš na trening, ne, za švicaš nič, noge pa ti tak pajtla, ne. Teda, to je res težko, mi, to mi je najtežje, no, najlažje mi je to šuhe dati gor, pa špura, uro, vžgeš, pogledaš, aha, ok, ko 10 km zapiska, si fertik, ne. To pa je kar težko, tako da je fajno, da imaš neke cilje, to meni super, no, gledaš to, aha, grem za tja, grem tja, zdaj grem, ne vem, zdaj sem to, kaj vem, grem čez en mesec v London, na neki winter run, tako da ja, to je za prva postanka, bomo videli, kak dalje. Pač fajn je, no, res, so ne vem, kak sem prišel, 8 let, da nisem nič tak delal, no, vse sem skozi neke, samo zdaj pa res veš točno, zakaj delaš, pa kaj je, pa tudi pol priješ na štart, se ura nikoli ne laže. Ne? Ok, imaš kakaj slab dan, ampak vedno sem bil, vsaki maraton sem bil vedno hitrejši. V enem, enem letu sem pozmaš, ne vem, dobri 10 minut manj, ne? Teda to je ful. Teda mi je pač vrej, da vidiš tudi tak napredek. Pa tudi, ne vem, se kako vidijo, dam moje noge, ko grejo bolj ravno, prej pa, ne vem, pol leta razlike na maratonih, tako da pač mi je v interesu. To vsekako, ne. In pa se mi zdi, ko bom pa 42 let, bo pa že kar nekih ljudi prišlo, no, tako da. Bo čez par let sicer to, ampak je počasi. Cilj, je cilj, valjda. Cool. Nice. Svobom čas, res. Tako da, ja. Ja, nič, smo konec? Smo. Ja, jaz mislim, da ja. Ja, glej, super, ej, ful hvala, si si vzel čas. Ja, veseljem. Res, da smo se končno ujeli, smo se mislili prvo v Ljubljani, ampak smo na srečo se zvali kot tu. Upam, da si uživo, da ti bila muka. Ne, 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 ne. Dobro pa, nič, daj povej edino, kaj naj folk, ki posluša, kaj si naj pogleda o tebe? Kaj si naj pogleda? Tvoj Instagram. Lahko, kaj tem, tam sem še najbolj aktiven, lahko na Instagramu je kar nekaj posnetkov. Samo druga, kako laufam, pa te njim ne bojo videli. Tak da ja, Instagram, naredil sem si tudi spletno stran, kjer piše tudi malo več podrobnosti, kako sem se poškodoval, neke pač malo timeline pogledaš, kako sem prišel do tja, kako sem delal, kaj sem delal, kje sem bil. Tak da ja, pol pa če bojo, pa ne prijel na kaki maraton. Upam, da bo kaj blizu. Ne vem, če kaj v Sloveniji leto sploh, ampak bomo videli. No. Bomo videli. Če bi kdo raz vstopil v kontakt s tabo, ja, naj se javijo, na sprednji strani imajo maile, naj pišejo, pa bomo se potrudili, da dobijo vsi odgovor. Dobro, super, hvala ti, hvala vam, da ste gledali, poslušali, pa se ga vidimo. Čau. Ajde. Ajde.